Radio Cintar. Mali Erik. Mali Erik in Majčka. Dankik, Nelly, je Brigita pri aparatu, prosim. Zdravo, Erik tukaj. Sem dobil kit. Ja. Meni je Maja pri vas za božička kupila mačko Hello Kitty. Ja. Ampak to je za punčke. Ja. Jaz tega ne morem nositi. Zakaj ne? Ker se mi vsi sošolci smejijo. Smejijo se ti? Ja. A se včasih si fantki tu dajo kaj za punčke gor? Ne, to lahko kar punčke nosijo. Pa ti ne bi tega noso? Ne, kaj bi jo lahko vi poklicali in ji rekli doma Hello Kitty mačka napako in da je nevarna in da jo je treba nujno zamenjati za Strelo McQueen. Res, pa je kis v bližini, da bi jaz rekla to Maji? Ne, pokličite jo. Aha, te bom pa jaz poklicala zdaj Majo, pa ja. Bo Maja to porihtala. Za Strelo McQueen naj zamenja. Bo mi povedala, v redu? Ja, saj vsi vemo, koliko mačk avto povozi. Ja, bom jaz povedala, pa bi ti meni dal telefonsko številko, da bi jaz to Majo poklicala. Ja. Te pa mi povej. 2. Ja. 9. Ja. Nič. Ja. 9. Ja. 9. Ja. 9. Ja. 9. Ja, toliko devetk ma? Ja, točno toliko kot na Radio Center. Mali Erik. Radio Center.